Spoštovani, lepo pozdravljeni vsi, ki ste prišli danes na to prireditev, s katero obeležujemo in proslavljamo 150-letnico prihoda Simona Gregorčiča v našo župnijo Rehenberg, sedaj Branik. Župljani in krajani so bili že takrat veseli in ponosni, da je med njimi deloval že uveljavljen in priljubljeni pesnik. Kasneje so mu Rehenberžani večkrat izkazali posebno čast in hvaležnost. Tako je že pod Rajnko Avstrijo takratna občinska oblast postavila spominsko ploščo na hišo kaplanije, kjer je bival slavni pesnik. Tisto ploščo so leta 1933 fašisti razbili, odstranili. Hvalevredno pa je, da je presvetno društvo leta 1955 sestavljeno ploščo namestilo na pročelje kulturnega doma ali takrat zadružnega doma. Lepa gesta je tudi, da so pred 50 leti, torej ob stoletnici prihoda Simona Gregorčiča v župnijo, da so pred kulturni dom postavili njegov doprsni kip z nekaj vrstičnimi napisi iz pesmi Slovo iz Rehenberga. Gregorčič je svojo duhovno širino in preroškim čutom deloval povezovalno. In to se je v našem narodu se skozi nadaljevalo. Kdo bi mogel recimo našteti, koliko kulturnih društev in ulic po raznih krajih in mestih je zaznamovano z njegovim imenom. Zelo je Goriški Slavček cenjen tudi med našimi rojaki, tujini, v zamejstvu. Lep primer imamo danes tudi tukaj med nami. To je gospod Janko Krištof, župnik Bilčevsu, dekan dekanije Borovle, predsednik Krščanske kulturne zveze v Celovcu. Lepo pozdravljen skupaj s sodelovcem Andrejem Fajnigom, s katerim boste izvedla že 10. recital z naslovom Samo Gregorčič. Že vnaprej se zahvaljujem vsem, torej vama, posebej, ki boste imela glavni del te slovesnosti, in vsem, ki ste pripravili ta kulturni program, vsem, ki boste v njem udeleženi. Naj predstavim spored te naše spominske prireditve. Nekateri ste vzeli liste, tisti manjši list je predstavitev celotnega današnjega dogajanja, večji na A4 pa recital gospoda Jankota in seznam pesmi, ki jih bomo slišali. Torej, sedaj za mano bo gospod Zvonko Benko najprej na kratko predstavil življenje in delo Simona Gregorčiča v Rehenbergu. Potem otroški pevski zbor bo zapel pesem Veseli pastir. Gregorčičevo pesem Slovo iz Rehenberga bo recitiral gospod Ervin Sorč. Odrasli župnijski pevski zbor, na koru jih je glavnina, niso vsi, da zapeli pesem Nazaj v planinski raj. Najvažnejši del pa bo na koncu recital Samo Gregorčič. Res vesel sem tega srečanja, tudi udeležba je, kar je. Lahko bilo boljše, lahko bilo slabše, pustimo, ker nič ne rešimo. Vsem želim res lepo počutje, popestritev, poživitev, ob bogati kulturni dediščini, ki jo je vredno spoštovati, ohranjati in iz nje živeti.
Lep pozdrav tudi v mojem imenu, posebej to pa pozdravljam naše gostje iz Koroške, Zibelke Slovenstva in želim, da bi se v Gregorčičem Richemberku današnjem Breniku lepo počutili. Čez par dni, 9. junija, bo minilo 150 let, ko je mladi Simon Gregorčič prišel v naš kraj. Prvo službeno mesto je imel, tako rekoč, lahko rečemo, skoraj doma v Koboridu. Tu se je dobro počutil, tu je imel svoje mladostne prijatelje in veliko oporo je imel tudi v svojem predstojniku, takratnemu dekanu Jekšetu, ki ga je upeljal prvič v delo, ki ga opravlja kot kaplan in drugič, kaj je tudi pomembno, imel razumevanje za njegovo pesniško ustvarjanje. Seveda, prihod v takratni Richemberg je bila velika sprememba in že predstojnik mu je rekel, dragi Simon, odšel boš daleč, vendar pa prišel boš v bogato faro. Treba pač poštevati takratno mobilnost ljudi in mladi Simon, ko je prišel v Braniku, je bila pač situacija malo drugačna mogoče, kot je pričakoval. Prvič normalno ni imel več tiste družbe, kot je imel v Kobaridu. In tudi čitalnica v Richembergu takrat je že v bistvu razpadala. Ti strankarski prepiri so jo v bistvu pripeljali do roba. Tako da, in kar je bistveno, s svojim predstojnikom, župnikom Brezavškem se ni stalih ravno dobro razumela. Vzrokov je verjetno več, pustimo jih ob strani. Verjetno tudi starostna razlika, karakternost ta verjetno bila različna in tudi verjetno gospod Brezavšček ni imel tistega razumevanja za njegovo umetniško ustvarjanje, kot ga je imel prej njegov dekan v Kobaridu. Ampak pustimo to ob strani, nekako sta se mogla sporazumeti in stvar je funkcionirala, razdelila sta si področja. Tako je Simon kot mlad dobil bolj oddaljene podružnične cerkve, tako Sveto Katarino, Pedrovo in Brje. Tako da, kar je pa bistveno je, in kar je bilo danes že poudarjeno, to moramo še enkrat povedati, da so ga ljudje imeli zelo radi. Bil je dober govornik, dober pridigar in kot pravi izročilo so hodili celo drugje poslušati njegove pridige. V našem kraju je Simon Gregorčič kljub vsem tem težavam in včasih občutku osamljenosti dosegel svoj umetniški vrh. Tu so bile napisane njegove najboljše pesmi, ki so bile podlaga tudi za njegovo pesniško zbirko poezije številka 1, ki je šla 1882. leta, za katero lahko rečemo, tako kot je bilo takrat rečeno, da je to kraljica slovenske poezije. Sam predstavljajte si takrat, ko ni bilo kot danes slovenske države in smo bili Slovenci razdeljeni po deželah, naklada 2000 izvodov in razprodana in po natis. Danes pesniške zbirke v samozaložbi 200-300 izvodov. Ne? Takratnem času in še upoštevajoč splošno kulturno raven, da prebivalstvo je bilo pretežno kmečko in preširjen je lepo povedal, da že prej, da kdor se s petjem kvarja, da je slep, ne? Da kranjec mu osle kaže. Ampak kljub temu to pove, kako globoko se je njegova poezija dotaknila ljudi. In danes sploh včasih pozabljamo, kup njegovih pesmih je ponaredelo, niti ne vemo, da je v bistvu, da so njegove. Drugo, kar je, bi trebala poudariti, da je bil izredno občutljiv in čuteč človek. Določene kritike, ki so sledile pozne, so ga močno prizadele, ampak ljudje smo različni. Oporo pa je vedno našel pri ljudeh, ki so ga imeli radi. In tudi vedno je bil rad med ljudmi. Njegove poti, bodi si Pedrovo, Sveto Katarino, Brje, to je hodil peš, to je bilo za njega sicer po svoje naporno, kaj ti on je že od mladosti bolehal na srcu. Ampak tu je srečeval ljudi, tudi našel motiv za določene pesmi. Pesem o Oljki naj bi nastala tu pri Mravljevih, o dražbi, ko je šel mimo, je videl eno javno dražbo, oziroma ko so rekli takrat, ko je šla kmetija na kant in tako naprej. Bil je čuteč, imel je posluh za
malega človeka, da tako rečem, videl je težave teh drobnih kmetov in novega nastajajočega delovskega razreda. Tako da v tem oziru, in kar moramo še povdariti, je bil izredno narodno zavedan in povsod je deloval povezovalno. Ni se vključil nobeno, tu strankarske prepirje bil je nad tem, tudi grofi Lantieri so ga skušali vključiti v njegov krog, ni se pustil, bil je pastir vseh. Svoje prijateljstvo je največkrat imel s Franem Rjavcem iz Gorice. Po zaslugi pesnika Gregorčiča je tudi naš kraj postal bolj prepoznaven. Enkrat naj bi ga obiskal tudi pesnik in duhovnik Aškerc. Tesne stike je imel s Tritarjem, pisateljem, pesnikom, ki mu je v Celovškem zvonu objavljal tudi nekaj pesmi. Kako je bil skroman, najbolj mogoče pove to, da je celo razmišljal pri prvi pesniški zbirki, tej najbolj popularni, da bi jo izdal pod pseudonimom, posle pa le odločil, da bo šel s svojim pravim imenom. In v tem kraju, v Rickenbergu, je doživel tudi največje priznanje, kot je bilo že danes omenjeno, da mu je županstvo podelilo listino častnega občana, župan je bil tudi neposredni bližini, Robič, z najdaljšim mandatom, je ohranjen zapis tudi, kako je to praktično pomenilo, potekalo. Naši predniki pa so bili kmetje, preprosti in niso zgubljali časa, prišli so zjutraj, da mu to podelijo, on je še spal, so malo počakali, hitro so mu to dali in pravijo, da so mu dali to listino v enem ovoju, ki je spominjal na topovsko cev, to je mogla biti velika, ampak pravi, tako prisrčeno je bilo, da vsa moja znana in utečena sposobnost govorjenja je v trenutku odpadla. In kako je bil vesel tega, izkazano tudi s tem, da se je naknadno v časopisu še posebej zahvalil. In ko je decembra meseca 21. na tej prižnici se poslovil od Rihambrečano, je po izročilu cerkev polna, ne samo otrok in žena, ampak tudi moških jokali, in kot pravi kronist, tudi marsikatero moško oko se je orosilo. Ko je odhajal iz Rickenberga, so ga še domačini z vozovi spremljali do občinske meje. Tolk bi rekel na kratko, bil je tudi v enem smislu, kar moramo povedati, vizionar. 30 letja pred Prvo svetovno vojno je napovedal krvavo rihto na reki Soči, 11 soških ofenziv, žrtve, ki so štejejo v tisočih in sto tisočih. Videl je, da kako se dogodi Slovenci v Beneški deželi, ki je prišla pod Italijo, in videl je tudi in čutil, da italijanski apetiti segajo še na primorsko del Istro in Dalmacijo. Tako da je bil tudi v svojih pesmih tudi vizionar in je videl naprej. Skratka, danes je bistveno in glavni del je recital, tako bi jaz počasi zaključil. Lepo je, da negujemo ta spomin na našega častnega občana, bodimo ponosni na njegovo zapuščino in njegova poezija nam tudi v današnjih časih lahko pove marsikaj in se nas dotakne. Še enkrat lep vsem umetniški večer in prijeten preostanek nedeljskega večera. Hvala lepa. Oh.
Slovo od Riffenberga. Pač zadnji krat vam z tega kraja slovo jemljoč jaz govorim. Srce mi britka bolj navdaja, beseda skoro mi zastaja in Bog le ve, kako trpim. Kaj pač bi težko mi ne bilo, tu bival sem nad 8 let, tu vse se mi je prikupilo, to ljudstvo mi je drago, milo in ljub mi je ta krasni svet. Rodila mene je planina, očetov dom mi tam stoji, vendar ti grički, ta dolina, se druga zde mi domovina, za svoje štejem vas ljudi. Zato, ko se poslavljam z vami, pri srci, oh, mi je hudo. Zato poslavljam se s solzami, zato ostavljam vas s prošnjami, ki vroče mi kipev nebo. Ta cvetni dol, te gričke zlate, naj čuva in osreči Bog, on blagoslovi njive, trate, vam žetve, bratve daj bogate in vas ohrani vseh nadlog. A tudi seme plemenito, ki v srca vam sem ga sejal, naj zemljo najde plodovito, z močjo nebeško čudovito, priklivam iz duševnih tal. Vladar neskončne visokosti, pa rast in cvet in sad mu daj, potem ta kraj bo dom blagosti, bo sreče dom in dom kreposti, potem ta kraj bo pravi raj. To želja moja je edina. O, naj nebo jo izvrši, sedaj pa z Bogom ti dolina, vi starčki sivi, ti mladina, oj z Bogom dobro ljudstvo ti. Thank you.
Tako srčno sva se ljubila v življenja pomladanskih dneh. Brezmejno, oh, sva srečna bila. Ljudem pa glupim le v zasmeh. Čemu li toliko zasmeha? Čemu peklenski ta porok? Saj sva ljubila se brez greha, tako li ljubi vaših mnog. A dan je črni moral priti, velikosti dan, oj dan se vzame. Težko je bilo se ločiti, a vse se vze, ves jok za manj. In morala sva oh narazen. Sam večni ve, zakaj. Zakaj? Nek duh je dihnil neprijazen in ločena sva vikomaj. Stopila ali k sreči, k slavi, oba pred Božji sva oltar. S poročnim vencem ti na glavi, ogrnjen jaz pa v črn talar. Kdo pa najbolje srečen? Jaz? Ali poročenka ti? Še pečen, nek mi duh ne všečen, da srečen naj uniščen. Lastovke! Oj, Bog vas primi, ki po dolgi ostri zimi priletele ste nazaj, v mirni naš planinski raj. Ve, pomladi ste znanivke, dobre sreče ste nosivke, kjer svoj dom postavite, blagost ja pripravite. Gostoljuben strop je moj, gnezda svoja nan pripnite, tu valite, tu gojite srečonosni zarod svoj. Skrbno jaz vam branil bom, nežni rodi mali dom. Tu nikdo se vas ne takne in mladičev vam nikdo z roko kruto ne izmakne. Čuval jaz jih bom zvesto. Zastonje vas moj klic. Ne privabi srečnih ptic. Razkropi se vse krdelo čez prijazno gorsko selo. Razdeli se v pare trop. Slednji par izbere strop, kjer obesi mrhko gnezdo. Prazen je le moj edin, kjer nesreče jaz sem sin. Rojen pod nezgodno zvezdo. Nekaj se me ne boj, nedolžni, nežni angel moj. Le sem kaj k meni sedi, oko, oko mi gledi. Pogled ti čist, oko mirno. V njem seva celo ti nebo. In meni v njem leskeče odsev že davne sreče. Budi spomin mi krasnih dni. Ko bil sem še kot si zdaj ti. Spominja me mladosti, brez toge, brez bridkosti. Spominja me čarobnih let, ko bil je v cvetju ves mi svet. Enako v vrtu v maju, ko živel sem ko v raju. Zgubljen, oh, zgubljen moj raj. Ne smem, ne morem vam nazaj. Zaklenila so vrata. Proč? Proč je doba zlata? A če zaprt je sreče raj, da gleda vam, se zdi mi vsaj, ko v tvoja zrem očesa, odprta v njih nebesa. Srce se v prsih mi topi, zamaknjeno v nekdanje dni. O presrečno dobo cveta. Oj, zlata,
Zlata lit. Ti meni svetlo sonce, a ja sem mesec tvoj. Od tebe luč dobivam, od tebe ogen svoj. Ko tvoja luč mi sije, svetal mi je obraz. Ko žar mi tvoj zatone, obdame mrak in mraz. Za tabo vedno vije se misli mojih pot. Začaran duh spremljuje te vedno in povsod. Neznanska moč me vleče do tebe, sladka stvar. Doseči pa ne morem nikdar te. Oh, nikdar. In ti si edini še tukaj obstal, oj ptiče kot rume vesele. In nič po krilatih ti sestrah ni žal, ki splule so v južne dežele. Vidim, ni mogla te bolna perut čez morje široko prenesti. Star v sredi je poti jo lovec ti krut, pri bregu si moral obsesti. Zapuščen, bolan zdaj na produ stojiš. Peruco povešaš krvavo, za družbo predrago si rota strmiš v daljavo čez morsko planjavo. Pač sanjaš o krajih, kjer sonce toplo, sestricam, družicam se smeje, kjer cvet je dišeče in sadje zlato, visi od citronove veje. Moj ptiček, jaz dobro umejem bolest, ki ubogo srce ti razriva. Pa pojdi z menoj, ko tovariš me zvest in skupaj bolesti nosiva. Saj meni so tudi ti doli leprot, duh lepši, srečnejše mi sluti. Kako jaz po njih omedlevam tud. A strte so moje verut. Stara mati kara me. Hčerka, hčerka mila, slabo sem te žali, Bog, slabo izredila. Kjer so fantje, kjer je ples, tja zahajaš rada. Božja služba, Božji hram, to ti ne dopada. Le sosedovo pogled. Ta za zgled ti bodi, pridno ona dan na dan v Božji službi hodi. Kot zamaknjena kleči doli v prvem stoli. Na oltar ti opre oči, in pomož domoli. Skrbna mati dan na dan svoj pouk ponavlja, ter mi hčer sosedovo za izgled postavlja. Jaz smehljam se pa, ker vem, da soseda mlada, mladega cerkovnika gleda srčno rada. Thank you.
tužna, zapuščena. Ti, mati, toliko sirot. Skrvjo so vzami napojena, ki bolj poznaš le nič dobrot. Oj, mati vdanega ti sina, oj, zlata mati domovina, ti krasna si, krasnejše ni, kar jih obseva zarja dneva. Krepostna si, vsa vredna ti, da krona venča te kraljeva. A trnov le tvoj venec je in rod tvoj rod mučenec je. Sovražni svet le prezira, prezira te in te zatira. Kdaj to gorje pač mineti? Kdaj se okoti v jasni kalno? Kdaj slečeš to obleko žalno? Kdaj sonce zlato sineti? O, da z močjo in srečo, slavo, ne skrono trnovo ne bo ovilo biti sveto glavo. Kako bi ljubil te srčno, kako bi jaz ti pel glasno. A ker nikdo ne štejete, ker vrste svet te pta z nogami, jaz ljubim tem srčnejete, jaz ljubim tem zvestejete, a ljubim te solzami. Oj, mati moja domovina, ljubezen moja ti edina, ti moja skrb in bolečina. Bog čuvaj dobrotljivite, Bog živite, Bog živite. Zastava strta, skrhan meč, končan je boj strašno besleč. Bolgarska tožna prosta ni, za ston si tekla draga kri. Ob gozdu tam na hrasto prd sloni junak na licu smrt. Junak bledeči blag Bolgar. Hajduški četi je glavar. Hajduk se smrti ne boji, umreti pa še ne želi. Izpolnil ni prisege še, smrt ne, to stiska mu srce. Od hudih ran že ves šibak, še zadnjo zbere moč junak, krog njega četica stoji, hajduk pa četi govori. Otrok jaz nimam, bratov ne. Vi, bratje mi in deca ste, vam torej predno v smrt zaspim, posledno voljo izročim. Rad pustil bi vam kaj v spomin. A kaj, ko vse je vzel Turčin, Turčin mi je blago pobral, Turčin mi hišo je požgal. Imetje moje, puška ta, hanđarin, samo kresa dva. Moj dom, Balkana vrh visok, in streha mi neba oblok. Pa naj se brez zakladov sem, skleniti o poroko hčem, da pozni bo se čudil nuk, kako zapuščal je hajduk. Poglejte, bratje, to zemljo, ravnine glejte pod sebo, po njih lepo polje rodi, blešče se mesta in vasi. Da, krasna je dežela ta in narod čvrst je to doma. Pa oh, te zemlje gospodar, za tiran sužen je Bolgar. Za Turka to polje rodi, za Turka se tržan poti, Turčin uživa sad in cvet, in polja sad, in cvet deklet. Moj dom je lep, moj rod krepak, za robstvo ni rojen junak, pač lepših, slavnejših usod je vreden rod, ki biva tot. Prost mora biti, prost moj rod, na svoji zemlji svoj gospod. Tako sem se Bogu zaklel, svoj dolg s prisego sem prevzel. Zato sem živel, se boril, večkrat zato že kri sem lil. Trplenja, ran se nisem bal, da le prostost bi domu dal. Zdaj me zgrabi mrzla smrt, prečrta dragi mi načrt.
Umreti, brat, je težko ni. Pustiti nade, to boli. Junaki vrli vi z menoj, ste bili mnogi v naški boj. Pustili niste me nikdar. Bil četi, zvesti sem glavar. Otrok jaz nimam, bratov ne. Vi, dediči, po meni ste. Bolgarsko vlast vam izročim, njej svobodi vas posvetim. Kar jaz prisegel sem nekdaj, spolniti vsak prisezi zdaj. Za vero, za prostost domu živite, mrite brez strahu. To vero vzame naj se bo, zdaj to pod črno grem zemljo. Da v prosti zemlji ležal bom, da prost moj rod bo, prost moj dom. Na tla se ukloni 100 kolen. 100 rok za vzdigne nož je klen. 100 grl z edini glasov 100. Prisegamo ti vsi na to. Iza oblakov jasni ščip načeto ist posije hip. Glavar vesel se v njo ozre. Nasmehne se. Oči zapre. Na glas zaplakal ni nikdo. Skrivaj pa jim rosi oko. Molče žaluje zvesti trop. Molče se spravlja na pokop. 4 hlode daj jim bližnji lok. Mladi grmov je tam okrog. Nosila naglo narede. Mrliča manja polože. Že nema, gluha noč povsod. Kam pojde sprevod od ondod? Po strmi stazi stopa, glej. Duhovna ni, da šel bi prej. Pogrebna pesem ne zveni, le vetr skozi gost ječi. Ne sveti luč pokopnih sveč, gori pa zvezdic svit brleč. Pri vrhu so, zdaj obstoje. Lopate votlo zazvene. Kopati čuješ, to bo grob. Spet tiho vse. Končan pokop. Kot drugi ni bil ta junak, ni drugim grobom grob enak. Lej, vrh Balkana rob strman, nad njim hajduk je zakopan. Ki ljubil ga je žive dni, na grobu sveti križ stoji. Ni rezan kamen, tesen les, en meč na opik, hanžar počes. Tam spi hajduk, on mirno spi, a duh njegov živi budi. Množe borilce vse vrste. Gorjeti bo Turčin. Gorje. Močna nisi, neprostorna, in stavil te umetnik ni. Bolj kot bogata si uborna, preprosta selska hiša ti.
In vendar ne palačo grobnih in njih blesku ne bom slavil. A tebi, dom seljakov skromnih, nesmrten venec rad bi zvil. Pač res ubog si, mal, ne znate. A da si mali ne slovit, kako ti nam si blagodaten, kako za nas si znamenit. Pomnik le redek še se dviga, ki davnih nam je dni glasnik. Ti naša si najstarša knjiga, pravečen živ nam spomenik. Pravljice, zgodbe praviš davne, ti v rekih čuvaš pramodrost. Pradede nam opevaš slavne in src radost in njih bridkost. Ti šege stare si ohranil, deduje jih po oči sin, le ti naš jezik si obranil, da ni zatrl ga nam te čin. Kar čas nam dal je davna leta, največ občuval nam si ti. Kar zdaj nam daje in obeta, pod streho kmetsko nam zori. Ta hiša nam je mati krušna, domov jo stebr je častit. Iz kmetskih hiš nam hrana dušna, iz kmetskih hiš omike svit. Ne v hiši mogočnih, jasne v sebi, ki marmor nad jih krije krov. Pod nizko streho, v skrajni revi, rojen rešnik je vseh rodov. In ne v dvoranah bogatinov, ker blesk zakladov te slepi. Ker dom seljaških je trpinov, rešitve zor se nam žari. Kar mož nebesa so poslala, da večnih nas od mog grobov, vse mati kmetska je zibala, iz kmetskih so išli domov. Od tam nam, pesniki, preroki, za dom borilci, vsi od tam. In vem, da to jim srečno uspeje, da spone vse nam razdrobe, da dni nam pribore jasneje in naše proslave ime. Zato ti slava peta boli, oj zibe v naših boljših dni. Ne bo ti tisoč sreč prisodi, vas blagoslov na te razli. Naj vedno mirno bi živela, noben ne vzburjajte vihar. Ogibli se grobov te strela, za našaj grozni ti požar. Da srečno v vek si bivališče krepostnih žen, poštenih mož. Daj Bog ti slavnih mož rodišče, da zibe v še slavnejših bož. Krasna si bistra hči planin, brtkav v prirodni si lepoti, ko ti prozornih globočin ne vihte divje srd ne moti. Krasna si hči planin, tvoj tek je živ in je legak, ko hod deklet z planine. In jasna si kot gorski zrak in glasna si kot spev krepak planinske je mladine. Krasna si, hči planin. Rad gledam ti valove bodre, valove te zeleno modre. Temna zelen planinskih trav in vedra višnevost višav lepo se v njih je zlila. Na rosah sinjega neba, na rosah zelenih gora, lepoto to si pila. Krasna si, hči planin. Ti meni si predraga znanka, ko z gorskih prišumiš do brav. Od doma se mi zdiš poslanka, ne soča mnog mi ljub pozdrav. Bog sprimite to sred planjav. Kako ljubo glasno šumljaš, kako čvrsto krepko skakljaš, ko sred gora še pot imaš. Ako prideš na ravnine, zakaj te živa radost mine? Kaj trudno lezeš in počasi? Zakaj so tožni tvoji glasi? Težko se ločiš od hribov zivelke tvojega valovja. Mar veš, da tečeš ti grobov, grobov slovenskega domovja. Obojno bolj pač tu trpiš.
ai boli tožna in počasna. Ogromna solza se mi zdiš, a še kot solza krasna. Krasna si bistra hči planin, brdka v prirodni si lepoti, ko ti prozornih globočin ne vihte divje srd ne muti. Pa oh, siroti tebi žuga vihar grozan, vihar strašan, prihrumev z gorkega bojuga, divjav čez plodno boravan, ki tvoja jo napaja struga. Goreda daleč lita dan, na ta bo jasen bo oblok, krog tebe pa svinčena toča, in dež krval, in solz potok, in blisk in grom. Oh, bitva vroča. To cekla britka bo dojekla, in ti mi boš krvava tekla. Kri naša te pojila bo, sovražna te kalila bo. Takrat se spomni, bistra soča, kar gorko ti srce naroča, kar bode shranjenih voda v oblakih tvojega neba, kar vode v tvojih bo planinah, kar bode v cvetnih jeravninah, ta čas pridrvi vse na dan, narasti, vskipi v tok strašan, ne stiskaj v meje se bregov, srdita čez branove stopi, ter tujce zemlje lačne utopi, na dno razpenjenih valov. Delavnico sem tvojo zrl, ki vidi si rodil brez broja. Skrivnostno snuje roka tvoja. Nekjer je stalne ni stvari, a prah noben se ne zgubi. V delavnico sem tvojo zrl, tam videl vedno sem vrtenje, prelivajoče se življenje. Prerojevanje, prenavljanje, izbitja v bitje presnavljanje. A smrti nisem vzrl nikjer. Brezumni cvet, plakaje toži koparec svet, duhteče rožiko izmed dragih mukatir.
duha okove v grob položi, češ, rodni brat mu je umrl. Smrti ni. V delavnico sem Božjo zrl, tam prestvarjanje sem stvari, a smrti nisem vzrl. Začetnik moj, ki si mi ustvaril, duha si iskro mi razžaril, oklep prsteni si jo zaprl. Zakaj veš ti? Ko il na to boš ječo strl, ne bom umrl. No, duhu poženor perotikih, iz dola sol se izmot razvija na skrivnostno pot. Kam? Tebi hitel bo naproti, da enkrat tvoj obraz bi zrl, da zdr bi sončno jasno lice, obraz ljubezni in resnice. To prst pa prsti izroče in svet ob noč pozabi kraj, krijoč ostanke te. In ni mi žal. Svet zabi naj. Tega ne zabiš. Za novo stvar boj prah porabiš. Za kako? Jaz ne vem. Ti sam si gospodar. A eno te prositi smem. Iz praha vzgojiti cvetico. Podari logu, pevko ptico. Katerokoli ustvari stvar. Kedor bi pa ko jaz na sveti imel čutiti in trpeti. Med dvomi zmotami veseti. Človeka ustvariti nikar. Po tabo pekel in nebo na teboj, a zemlja visi med obema. In gori in doli zajemati v kupo življenja, ki peči napoj. Zdaj voli pekla, zdaj veselje neba. Pogosto vse vmes. Lej, to ti je res usoda sveta. Kedor je možak, strupene se skupe ne brani, sladke se nikdar ne upijani. No vedno ostane enak in vedno ohrani si pokoj sladak. Daritev bodi ti življenje celo. Oltar najlepši je srca oltar. Ljubezen sveta v njem neveški žal, Gospodu žrtev vsako dobro delo. O, da srce gojilo bi vsekdar ta sveti žar, naj živo bi gorelo, enako kresu vedno ti plamtelo, Bogu in domu žgalo vreden dar. Odločno odpovej se svoji sreči, goreče išči drugim jo doseči. Živeti vrli mož ne sme za se. Iz bratov sreče njemu sreča klije. Veselje ljudsko njemu oku sije. In tuja solza mu meči srce. Gorjemu, ki v nesreči biva sam, a sreče ni, kdor srečo uživa sam. Imaš li, brate, mnogo od nebes, od bratov ne odvračaj ni očes. Duh plemeniti sam bo nosil boli, a sreče živa sam ne bo nikoli. Odpri srce, odpri roke, otiraj bratovske solze, sirotam olajšuj gorje. Kedor pa srečo uživa sam, naj še gorje preživlja sam.
Cvetočega lica, cvetočih šelec, da je prve korake namerjaš med svet. Naslali na stezo so pisan ti cvet. Po poljskih stezicah te žive cvetice spremljajo kot ženi na mlade družice in svato v prijateljskih radosten trop praznuje tvoj prvi življenja vstop. In tebe pač motite, cvet je na poti, to občno veselje se tudi poloti. Ne čutiš? Naj srca ne varate čut, da vhod le v življenje je s cvetjem posut. Ne slutiš, da cvet je na stezo nastlano, le trnje zakriva, da zvene ti ran. Prijatelj, ne bode za zlo, pač mi vzel resnobne besede na praznik vesel. Ni praznik, predragi mi, naše življenje. Življenje naj bode ti delaven dan, od zore do mraka, rosan in potan, ti lajšaj in slajšaj človeško trpljenje. Ne straši se boja, ne plaši se znoja, saj moško dejanje krepčuje moža, a pokoj mu zdrave moči pokonča. Dejanje ti ljubi, a boj se pokoja. Dolžan ni samo, kar veleva mu stan, kar more, to mož je storiti dolžan. Na delo te daj, ker resnobni so dnovi, a delo in trud ti ne bo blagoslovi. Drevo rastoče v vinskem bregu, lepo zeleno v belem snegu. Oj, drago oljkovo drevo, pozdravljam te srčno, srčno. Kot ravnat otok v puščavi prijazno tukaj zeleniš. Vojak ponosen se mi zdiš, stoječ po bitvi na planjavi. Le njega bojni grom ni strv, tovariš je vse podrl. Čemu je tebi smrtna sila življenja moč in kras pustila? Da živ na groben spomenik iz mrtvih tal štrliš na opik? Nikakor, marveč to zelenje oznanja novo nam življenje. Ko spet se bo pomladil svet, ko nov razvil se bo nam cvet. Na te iz golih tam grmičev zletava roj nam zvestih ptičev in glasno v vejah žvrgoli, meneč, da svet se že mladi. In, oj, kako mudi rado, na tebi moje se oko, prijazno oljkovo drevo. Pomnik nekdanjih dni cvetočih, prerok krasnejših dni bodočih. Pozdravljam te, proslavljam te. Ti v rane vlivaš nam zdravila, svetostna nam rodiš mazila, oživljaš nam telesno moč, preganja z lučjo temno noč. Proslavljam te. Miru podoba ljuba ti, ljudem si že iz davnih dni. Naš rod se vas je bil pokvaril in modri Bog se je kesal, da je človeško bitje ustvaril. Zato pa vse ljudi končal v pregroznem, splošnem je potopu, zanesel majhnemu letropu. Ves rešeni človeški rod, tedaj en sam je nosil brod. Kdo ve, če ta obeži po kopu? Nad njim mračno, temno nebo in krog in krog. Brez danja voda, a rešnega nikjer ni proda. Strašno, strašno. Kdaj ta brezbrežna voda splahne? Kdaj srd neba se upokoji? Mar Bog na veke se jezi? O ne. Dih Božji toplo dahne in voda gine, pada, sahne, kakor pred soncem sneg kopni. In glej, iz vode se sušeče, drevo priraste zeleneče. Golubček bel se nanj spusti, na drevju kljuva, kljuva, pika in ko z drevesa odledi, v rdečem klunu zeleni mu oljkova mladika. Kako je pač brodar vesel,
goloba z vejico sprejel. To vejo z oljčnega drevesa so do človeškega rodu poslala blažena nebesa v poroštvo sprave in miru. Miru simbol si tudi nam. Glej, prišla oljčna je nedelja in polne srčnega veselja vrvijo trume v Božji hram. Odrasle zreši in otročiče, nesoče oljkove snopiče, če ne, mladike oljčne vsaj. Svetišče zdi se oljkov gaj. Skozi okna sonce Božje sije taraj svoj zlati žar z nebes. A boljše sreče sonce sije otrokom z licin iz očes skozi senco oljkovih peres. Pristopi starček sivo las in blagoslov nebeški kliče njegov srčno moleči glas na oljčne veje in snopiče. O, da te oljke, kjer bi bile, bi blagoslov in mir delile. Da oljkove mladike te mir bodo in blagost rodile, ko hiše vrte in polje blagoslovljaje pokrope. Glej pokroplenju, nivo, trato, kako razvija v njih se kras, kako se zible žito zlato, kako je poln pšenični klas. Pod srb že sili v pas in drev je to, kako bogato. Oj, srečni kmetje, srečna vas. Boh, kaj se temni nebo? Pod njim se megle temno sive, vijoče zvrte, trate, njive, grmeč, grozno, preteč strašno. Pred selsko kočico hleče otroci, starčki in žene, z boječim, solznatim očesom, ko blačnim, mračnim zrode besom, glasno jih teč, k Bogu moleč. A hiše skrbni gospodar, mladike oljkove se žiga, da umiri v grozni bi vihar. In sveti dim se k nebu dviga, in glej, preteči prej oblak, na polja vlije, daš krotak. O, da bi ti, mladika mila, nevihto tudi utolažila, ki burno hruje med ljudmi, ki v srcu strastno nam besni, da meni saj bi jo umirila. Srce mi pravi, da jo boš, če prej neko me boš kropila. Pred duhom vidim nizko sobo, a v sobi bledo svet svetlobo. Med svečami pa spava mož, bled mož, ogrnjen s plaščem črnim, ki strakom je našit srebrnim. On trdno spi, neuzdramno spi. Strudila ga je težka hoja, boža pa množica ljudi z mladiko oljkovo kropi, želeč mu večnega pokoja. Oj, bratje, ko se to zgodi, tedaj končana pot bo moja. In konec bo težav in boja. Tedaj potihne za vsek dar srcami in sveta vihar.
Naboj na divje Amonite, sovražnike rodu srdite, je Jefte hrabro četo zbral. Na meji, glej, sovražnih tal, kleči glavar na travi rosni, da zmago bi mu večni dal v usodni vojski smrtonosni. O, čuj me, bojnih trum, gospod! Usliši mojo ti molitev! Utmi, otmi svoj sveti rod! Ti vodi ga v zmagalno bitev, dodeli srečno mu vrnitev. In to prisegam, prvo stvar, ki podobljeni slavni zmagi, me sreča na domačem pragi, zakoljem tebi užgalni dar, usode vojskne gospodar. Tako prisega vodja trum, glavarja čuje hrabra četa in srca že poprej je vneta, navdihne neukročen pogum. Kadar se v gori utrga plaz, ke domuli zastavi gaz, kot tanke bilke trdnih rasti, se more ukloniti pasti. A stokrat huje od plazov se Jefte ščeto zadrvi na vrste amonskih sinov. Kako so tam kovala jekla, kako je kri v potokih tekla, na črna tla junaška kri. Ko za žanico žita snopi, leže po tleh vojakov tropi. Požela jih je srepa smrt, sovražnike pobit in strt in zmagovit. Na tla domača se Jefte s hrabro četo vrača. Oj, to ti je ponosen god, za te, o Jefte, in tvoj rod. Slavite Izrael vesel, ki sveti dom si mu otev. Do meje ti nasproti veje in vrsta venčanih cvetic, na cesto troci ti cvetic, nastilja palmove ti veje in poti, polja in vasi, povsodi mrgole ljudi, visoki, nizki, stari, mladi, zmagavca videli bi radi, ki trume je sovražne zmev. Izmed ljudi na mlado rame, tu mati malo dete vzame, glej, on je Izrael otev. In starče kot veselja plaka, gledaje slavnega junaka. In sto glasov grmi, rešitelj Jefte naj živi. Že bliža se domači krog, zidov je se beli naproti in zdaj mogočni prelepoti pred njim stoji ves dom njegov. In glej, mladenek cveten zbor, slavilno pesem prepevaje, srebrne strune prebiraje, privreče sprak na beli dvor. Pred njimi pa v obleki snežni, v naročje Jefte ju hiti, kot na perutih angel nežni, otrok njegov edina hči. A Jefte, glej, je mrtvo bled. Iz lic je proč življenja sled. Ne kroži se očetu roka v objem presrčnega otroka. Junak, ki groze ne pozna, kaj zdaj, ko listje trepeta? Oh, nepremišljena prisega! Obupano oče zaječi, da grozno se okrog razlega, da mraz pretresa vsem kosti. Oj, ti nesrečni otrok moj, še bolj nesrečen oča tvoj, ki kriv brezmejnega je zlega. Umreti moraš, hči, umreti, v življenja polnem lepem cveti. Prisegel sem, da prva stvar, ki podobljeni slavni zmagi me sreča na domačem pragi, Bogu bo dana na oltar. In tebe, moj otrok predragi, ne bo izbralo si udar. Veliko terjaš o nebo, veliko terjaš o čočita. Odpusti, dete, mi ljubo. Zgoditi mora se tako, prisega grozna je, pa sveta. In izvrši prisego oče in pade dekelce mlado. A oče in vas narod joče. Thank you.
zabil bi reve in teže, na posteljo starček se uleže. A ura za uro beži in sen mu ne stisne oči. In glej, o polnočni se uri odpahnejo v sobico duri. In studne pošasti skozi nje k posteljice mu pripode. Kdo ste obrazi pregrozni, plašeči ob uri me pozni. Kaj hoče ta nočni sprevod, neznancev nadležni prihod? Mi nismo neznani duhovi, mi tvoji nekdani smo dnovi in tvoje dejanja s seboj pripeljemo vasti nocoj. Mi želje smo tvoje in misli, saj vedno smo bile tim čisli. Kaj zdaj nam odmičeš oko? Zakaj ti trepeče telo? In tukaj smo tvoje prekosti, norosti izgubljene mladosti, zvijače, krivice, laži, katerim roditelj si ti. Kot zvesti sinove in ščire ti krajšati hčemo večere. Skrbno si gojil nas nekdaj, zato te ne zabimo zdaj. In besno okrog zavrte se in zlobno mu v lice reže se, pretvarjajo studni obraz, da mozek preleta mu mraz. In vedno ob uri že pozni, duhovi se vračajo grozni. Pošastni ponavljajo ples in starček ne stisne očes. Zgubljeno na veke je spanje, dobljeno pekoče spoznanje. Najhujša je vseh bolečin, kesanje, krivice, spomin. Kar Bog mi je življenje dal, odkar sem se zavedel, pod svojo streho nisem spal, pri svojih nisem jedel. Svatuje dan za dnevom grad, po njem veselje vriska, a siromaka mraz in glad pod milim nebom stiska. Kdo s menoj spregovori besedico prijazno? Kdo razveseli srce veselja prazno? Po svetu hodim čisto sam, od praga pa do praga. Nikdo ne vpraša, kod in kam? Z nevoljo vsak pomaga. To pa nadloga vseh nadlog. To hudo je najhuje, da ker sem reven, ker v Bog me ljudstvo zaničuje. Kdor kruha obranega ne je, ni skusil sirotenja. Kaj trpljenje on ne ve? On ne pozna življenja. Za vse je svet dovolj bogat in srečni vsi bi bili, ko kruh delil bi z bratom brat, s prav srčnimi čutili. Sen sanja srce moje zlat, odprto je nebo in ven se usiple zbor krilat. Kaj bo pač to? Čuj, gori kliče višnji Bog. Nocoj bo svet odklet in konec bode rev nadlog in raj mu ustvaril spet. Kot jasni utrinki trop duhov spusti se v solzdi dol, nesod zemljanom blagoslov in lek zažali bolj. In razkropi se sončni trop, iskreč na vse strani, pod slamnati in zlati strop, zdraveč, blažeč hiti. Ker joka se nesrečni sin, otremo z lic solze. Ker najde hišo bolečin, odnese je gorje. In krog po svetu trop bleščeč, skozi temno šviga noč, iz bliskov meč krepkovih teč, preganja teme moč. In zmot, laži in zlobe duh, zavisti kleti gad. In srd, krivica in napuh grmel pekla prepad. In bes, ki v srcu tičal je celo v najboljšem skrit, duh Božjega izbičal je, poslan nas poblažit.
Oj, to je zemlje vzvišen dan, človeštva zlati dan. Prenovljen svet, prerojen rod, kot Božje san krasan. Zvišal nad sončnih kraljev kralj se zemlji nasmehlja in prst njegov iz daljnih daljo dvigne do neba. Na večnost stisnejo srce, ljubezni prve vnet, s poljubom sladkim govore. Zdaj moj otrok se spet na ta poljub. Neba sladkost prešine vse stvari. Srce, utopljeno mi v radost, zamaknjeno kopni. Srce, le sanjaj ven in ven. O sen, ne uniči se. A pač, izgini sen kot sen. Pa daj, uresniči se. Dokler kraljuje v cvetju zemlja mlada, dokler jo greje jasni sončni soji in zelen gost je njiva in livada, prijazno nam popeva ptiče v roj. Ko pa hladna jesen pri nas zavlada, ko zemlji pestri rjavi zavoj, na južne ptički vsi zbeže poljane, tu v grmih golih redekle ostane. S prijatelji enako je na svetu. Nih roj se zvest ti zdi in srčno vdan, dokler je sreča tvoja v polnem cveti, dokler si slavljen in poviševan. A ko te sreče sonca neha greti, ko strt v prah si, od vseh strani teptan, zbeži ta roj, kot ptički lahko krili. V sreči zvest ni zvesti v času v sili. Vi taki niste, kot ste bili zvesti mi v radosti in sreče jasnih dneh. Ostali v temnih ste med dneh bolesti, ko pahnen sem protivniku za smeh. Spremljali ste me prej po gladki cesti, spremljate zdaj po ostrih me poteh. Ostali z mano ste v dobi burni, ko me tepo viharji hudourni. Zahrula name je nevihta s krasa. Kako morilen, groben dih je njen. Uboge cvetke mojega parnasa vi jedro bi in klesti bič leden. Oropavih vihar je vsega krasa, nanje je natrosil gosto prah strupen. Na vso to kvarš pa še dolži vrtnarja, češ cvet otroven narodu podarja. Boga celo iz roš mi hoče ukrasti. In vendar tudi te so Božji dar. On dal jim kliti je krepko in rasti in gre v njegove luči jih je žar. In vem, da dobro niso mu nečasti, čeprav za cirko niso in oltar. Saj kaže vendar sleherna črta, da seme njih iz Božjega je vrta. Krivica ta je v dno me duše spekla. Saj človek sem. In rahel čuti imam, a naj me peče, solza ne bo tekla, naj tare me upogniti se ne dam. Stal bom je ubran, ko da bi bil iz jekla, stal tem trdnej, vedoč, da nisem sam, da v borbi britki duh bi mi ne klonil,
Na vas se srca zvesta bom naslonil. Kdor je sam, lahko ga vsak zatira. Če sam je pasti, mora še junak. A kogar broj tovarišev podpira, pogum mu raste, da si je šibak. Stoterna moč tako se v slednjem zbira, izčete vse za vse močanje vsak. Tako moj duh od vas moči dobiva, ves vaš pogum se v dušo mojo zliva. Zato z veseljem nove spet svetove zasajal bom, od vas krepko podprt, gojil skrbno vse žive bom jih dnove. Pri delu naj me najde bleda smrt, a Bog sovražne krote mi vatrove in blagoslovi moj samotni vrt, da cvetje krepko mi rodi in zdravo, prijateljem na radost, domov je v slavo. A vi, prijatelji, ki ostali zvesti, ste mi celo v nesreče temnih dneh, ko nežni cvet ne vihte srt me klesti in stelje ga brez milosti po tleh. Vi vsi, kar vas živi mi v slednje mesti, kar vas živi mi v trgih in vaseh, ohranite vsele in srce mi verno. A Bog zvestobo plati vam stoterno.